Spoštovani generalni direktor Direktorata za vojne veterane in vojaško dediščino, magister Matjaž Rabar. Spoštovana podžupanja občine Pivka, gospa Majda Godina. Spoštovana direktorica Dolenjskega muzeja Novo mesto, gospa Jasna Dokal-Osojnik. Spoštovani načelnik Vojaškega muzeja Slovenske vojske, podpolkovnik Jože Lebar. Spoštovani predsednik Gasilske zveze Slovenija, gospod Janko Cerkvenik. Spoštovani poveljnik Gasilske zveze Slovenije, gospod Zvonko Glažar. Spoštovani poveljnik Državne enote za varstvo pred neeksplodiranimi ubojnimi sredstvi, gospod Darko Zonič. Spoštovana avtorica razstave, gospa Marjeta Bregar. Cenjeni obiskovalci. Lepo pozdravljeni na odprtju gostujoče razstave Dolenjskega muzeja Novo mesto in Novo mesto, nemško bombardiranje, ruševine, obnova. Za slovesen uvod je z glasbeno točko poskrbel trio flavt orkestra Slovenske vojske. Letos mineva 80 let od konca druge svetovne vojne, ki se je na slovenskem ozemlju začela prav z letalskimi bombardiranji. Z odprtjem te gostujoče razstave, ki bo v naslednjih mesecih začasno domovala v veliki dvorani Parka vojaške zgodovine, bo vsebinsko dopolnjena tudi začasna razstava parka Slovenija pod točo bomb, zavezniška bombardiranja Slovenije v letih 1944-1945. Skupaj bosta tvorili še bolj celovit pregled dogajanja na slovenskem nebu med drugo svetovno vojno. V luči spominjanja in opominjanja na strahote druge svetovne vojne na oder vabim direktorja Parka vojaške zgodovine, magistra Janka Boštjančiča. Spoštovani gospod generalni direktor, spoštovana gospa direktorica, gospa podžupanja, cenjeni visoki gostje, dragi obiskovalci. Lep pozdrav še enkrat vsem v imenu ekipe Parka vojaške zgodovine. S tem odprtjem v parku vstopamo v mesec kulture, na nek način pa z gostovanjem te razstave se tudi pridružujemo praznovanju 660-letnice ustanovitve Novega mesta. Iskrene čestitke novomeščanom ob tej častitljivi obletnici in zahvala avtorici razstave ter vodstvu muzeja, da ste se odločili razstavo postaviti pri nas. V Parku vojaške zgodovine smo v zadnjih 2 letih nekoliko večjo pozornost posvečamo bombardiranjem Slovenije med drugo svetovno vojno. Gre za zapostavljeno, a pomembno zgodovinsko temo. Letalstvo je namreč v prvi polovici 20. stoletja doživelo nepredstavljivo hiter razvoj. Leta 1903 sta brata Wright ob prvem poletu preletela vsega skupaj 37 metrov. A že čez 40 let so bombniki leteli do 4000 km daleč in pri tem nosili več kot 6 ton bomb. Letalska bombardiranja vojaških in nevojaških ciljev na zemlji so tako v drugi svetovni vojni dosegla neslutene razsežnosti. Glede na tehnične zmožnosti so jih uporabljale praktično vse sprte strani in to v obsegu, ki je presegal vsa predvojna pričakovanja.
Z razmahom bombardiranj so dokončno zamrle še zadnje sledi viteštva v bojevanju. Bombe niso prizanašale otrokom in starejšim, bolnim in ranjenim. Pod točo bomb so se v prah in pepel sesuvala mesta, gorele so knjižnice, plameni so goltali katedrale in druge stoletja stare spomenike človekove ustvarjalnosti. Nekakšen vrhunec tega apokaliptičnega dogajanja predstavljata eksplozija atomskih bomb v Hirošimi in Nagasakiju, ki sta zatresli temelje človeške civilizacije. Letalska bombardiranja v drugi svetovni vojni niso prizanesla niti dolenjski metropoli, nad katero so odmetavala bombe tako nemška kot zavezniška letala. Veseli smo, da lahko gostimo to podrobno muzejsko predstavitev takratnega dogajanja in se skupaj spomnimo nedolžnih žrtev. Prepričan sem, da je to obujanje zgodovinskega spomina in opozarjanje na strahote vojne posebno poslanstvo muzejev v času, ko v Evropi in drugod po svetu ponovno divja vojna in ko ob eksplozijah bomb in raket ponovno umirajo povsem nedolžni ljudje. Hvala. Bombardiranja, tako nemška kot zavezniška, so med drugo svetovno vojno razbrazdala mehko in valovito dolenjsko pokrajino, katere osrednja muzejska institucija je Dolenjski muzej Novo mesto. V naši sredi je danes tudi njegova direktorica, gospa Jasna Dokl-Osojnik, ki jo vabim na oder. Spoštovane dame in gospodje, cenjeni visoki gostje, lepo pozdravljeni gospod direktor in seveda vsi zaposleni. V veliko zadovoljstvo in čast nam je, da danes lahko gostujemo v vašem muzeju in se predstavimo z eno od naših lanskoletnih pomembnejših razstav. V našem muzeju imamo sicer 5 oddelkov, eden od njih je oddelek novejše zgodovine, ki se ukvarja pač z problematiko, ki se dogaja po svetu. In ko dobim na mizo predlog, da bi se zopet govorilo o vojni, seveda vedno pomislim, ali ni vseh informacij in strahot o tem, kaj se dogaja po svetu, že dovolj. Po drugi strani pa seveda ravno s takimi razstavami, kot je današnja razstava in z zelo preciznim in profesionalnim delom moje kolegice Marjete Bregar, ki vedno do maksimuma napre moči, da izlušči najbolje od tistega, kar lahko predstavimo, pravzaprav odpremo tudi teme, o katerih ob takih razstavah začnemo razmišljati takrat, ko jih predstavljamo preko dodatnih vsebin. Večkrat poslušamo, koliko je žrtev, kakšne strahote se dogajajo, je pa zanimivo, da potem lahko razmišljamo tudi posledično o tistem, kdo pa so ljudje, ki so neposredno vmešani v posledice, kdo so ljudje, ki rešujejo ljudi, ki ostanejo pod ruševinami, kdo so ljudje, ki izpostavljajo svoja življenja za to, da se odstranjajo eksplozivna telesa in da ne pride do še večjih žrtev civilov. Aktualno postane vprašanje, kam bi se mi civili zatekli v trenutku, ko bi bili mi napadeni, ali imamo zaklonišča, ali jih nimamo, kako so to reševali včasih. In ravno preko teh obrazstavnih vsebin, ki jih je kolegica Marjeta odlično oziroma z zelo natančnim raziskovalnim delom obdelala in smo videli, da so bile v Novem mestu vse te predavanja izredno dobro obiskane, na tak način pravzaprav lahko zapremo mnogo vprašanj, ki se porajajo pravzaprav v vsakdanjem življenju, v trenutku, ko mi začnemo razmišljati, da se vojna ne dogaja v Ukrajini, da se ne dogaja na drugih koncih, ampak da bi se lahko morda, Bog ne daj, zgodila tudi tukaj. Kako bi reagirali in kdo so tisti ljudje, ki bi bili v prvih vrstah in bi bili najbolj izpostavljeni. Tako da naše mesto je s to razstavo kar temeljito obdelano. Zelo veseli smo, da smo dobili tudi dobro publikacijo. Saj veste, občasne razstave se potem zaprejo,
pospravijo, dokumentacija pa ostane in mislim, da bo to dodatni vir za dodatna raziskovanja, ne samo v našem muzeju, ampak za vse tiste, ki jih pač obdobje druge svetovne vojne še kako zanima in prepričana sem, da bo ta razstava doživela dober odziv tudi v vašem muzeju, tako da vse, kar lahko rečem, še enkrat najlepša hvala za gostoljubje in želim vam prijeten ogled razstave in seveda dobro počutje. Hvala lepa. Pod razstavo se je podpisala gospa Marjeta Bregar, kustosinja zgodovinarka v Dolenjskem muzeju Novo mesto. Avtorica je z njo orisala nemška bombardiranja med drugo svetovno vojno, ki so močno poškodovala središče Dolenjske pokrajine. 3 nemški napadi spomladi 1941 in jeseni 1943 so zahtevali okoli 100 žrtev. V obdobju druge svetovne vojne pa je bilo v središču mesta v objemu Krke porušena skoraj 1/5 stavb. Razstava poleg rušilne moči bomb odstira pogled tudi na večletno obnavljanje novomeške vedute, zlasti njenega starega mestnega jedra. Več o vsebini razstave pa nam bo povedala kar njena avtorica, gospa Marjeta Bregar. Prijazno vas vabim na oder. Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci. Čas je kaj relativen pojem v razvoju vsakterega mesta. So obdobja, ko se zdi, da se ni nič spremenilo, pa tudi takšna obdobja, ki so odločno posegla v bit mesta, ga pomladila in v marsičem dopolnila, ali pa tudi pohabila in mu iznakazila izraz. Vsaka doba kleše mesto samo svoj izraz, je med drugim zapisal arhitekt Marjan Mušič. Vsako obdobje je novemu mestu prineslo nekaj samosvojega. Druga svetovna vojna, ki je kakor pošast zaplesala in v divjem plesu uničila vse, kar je prišlo z njo v dotik, je bilo eno izmed obdobij, ki je tako novomeščanom kot samemu mestu povzročila velike rane. 4 težka leta so pustila opustošenost in razvaline. Obnova mesta je, da bi zabrisala vidne sledi vojne, trajala desetletje. Bolečina in tragika dogodkov pa sta v ljudeh ostala mnogo dlje. Vojna je strahotna zadeva, vojna ni pravična za nikogar. Vojna je težka tema tudi za raziskovalca, a vojne so del naše preteklosti, čeprav zelo boleče in tragične. Kljub temu pa se iz njih lahko rojevajo tudi pozitivne zgodbe in novo življenje. Tudi za to obdobje je treba ohranjati kulturno dediščino za nas in za naše prihodnje rodove. Je nujno potrebna za raziskovanje in predstavljanje dogodkov v javnosti na različne načine, tudi z razstavami, kot je današnja. Novo mesto je v prvih 2,5 letih vojne okupirala italijanska vojska. Po njeni kapitulaciji, po 8. septembru 1943,
je bila v mestu 42 dni prisotna partizanska vojska. Nemci so v mesto vkorakali 21. oktobra 1943 leta in do konca vojne. Do osvoboditve Novega mesta, to je do 8. maja 1945, je bila to nemško domobranska postojanka. Medtem ko so italijanska letala mesto zgolj preletavala, so nemška, zavezniška in proti koncu vojne tudi partizanska nanj vsaj 17-krat odvrgla smrtonosni tovor. Letalski napadi so v dolenjski prestolnici in pri mestnih naseljih v 4 letih vojne zahtevali okoli 100 žrtev, v mestu je bilo porušenih približno 18% stavb. Bombardiranje je bilo za Novomeščane, ki so napade doživeli, eden najtežjih in najbolj groznih dogodkov druge svetovne vojne. Marsikdo se je, ko je slišal zvok letal ali rušenja stavb, zdrznil vse svoje življenje. Na razstavi obravnavamo 3 nemška bombardiranja v letih 1941 in 1943, ki pa so med vsemi letalskimi napadi povzročile največ žrtev in tudi največjo materialno škodo v mestu. Napadov ne osvetljujemo z vojaškega vidika, predstavljamo potek dogodkov, življenje v mestu ter se spominjamo nedolžnih žrtev. Osredotočamo se na samo mesto, na ulice in stavbe, ter izpostavljamo 6 lokacij, kjer so bili napadi najhujši. Vprašamo se, ali so vojne rane in poškodbe ter povojna obnova predvojno podobo Novega mesta tako spremenile, da ga ni več moč prepoznati. Novomeško mestno jedro predstavljamo s predmeti in dokumentarnimi fotografijami ter urbanističnimi dokumenti iz predvojnega, vojnega in povojnega obdobja ter današnjega časa. Razstavo dopolnjujeta film in audio-video vsebina, ki vključuje dnevniške in spominske zapise prič tragičnih dogodkov. Javnost na razstavi opozarjamo na nevarnost neeksplodiranih ubojnih sredstev, ki nam kot nevidni spomini iz časa vojne pretijo še danes. S podbojem kot zaklonom na razstavi skušamo ponazoriti eno izmed možnosti zaščite ljudi pred napadi in s tem tudi reševanja življenj. Ruševine v podobi surovih lesenih elementov pa lahko razumemo ne le kot posledico bombnih napadov, ampak tudi kot gradniki nečesa novega. Maja letos bomo obeležili 80 leti, kar je bila končana druga svetovna vojna. Novo mesto in predvsem primestna območja so leta 1945, zadnje 3 mesece vojne, dnevno preletavala zavezniška ali partizanska letala. Nekajkrat so območje tudi napadla. Napadi so povzročili žrtve in tudi materialno škodo. Ne dovolimo, da bi se kaj podobnega zgodilo danes. Mir je veliko bogastvo. Potrudimo se, da ga tudi ohranimo. Pri pripravi razstave smo sodelovali s številnimi posamezniki in institucije in vsem se lepo zahvaljujem. Za podporo hvala direktorici Jasni Dovkal-Osolnik, za sodelovanje in pomoč pri gostovanju razstave in gostoljubje, pa lepa hvala tudi direktorju Parka vojaške zgodovine Pivka, magistru Janku Boštjančiču in vsem njegovim sodelavcem. Hvala pa tudi glasbenicam za odličen program. Želim zanimiv ogled razstave. Razstavo bo slavnostno odprl generalni direktor Direktorata za vojne veterane in vojaško dediščino, magister Matjaž Ravbar, ki je sicer tudi zgodovinar, ki se je veliko ukvarjal s proučevanjem vojaške zgodovine, zlasti letalstva Prve svetovne vojne in vojnih dogodkov na Dolenjskem leta 1991. Gospod Ravbar, izvolite. Hvala. Spoštovani direktor Parka vojaške zgodovine, spoštovana avtorica razstave, spoštovana direktorica Dolenjskega muzeja, spoštovani načelnik Vojaškega muzeja Slovenske vojske, spoštovani ostali obiskovalci, dragi prijatelji zgodovine. Z velikim spoštovanjem in ponosom se obračam na vas v tej priložnosti, ko skupaj odpiramo razstavo in Novo mesto,
nemško bombardiranje, ruševine, obnova. Dovolite mi, da svoj nagovor pričnem z osebnim spominom na območje Ljubljanskih vrat, ki zame predstavljajo simbolni vstop v mesto. Ta prostor, kjer je danes postavljena tudi mogočna knjižnica, me vedno znova spomni na pomen znanja, kulturne dediščine in kolektivne zavesti, ki jih takšni simboli tudi seveda prinašajo. Ljubljanska vrata, ki so bila med bombardiranjem močno poškodovana in na to pod že prej omenjenim arhitektom Marjanom Mušičem obnovljena, nas spomenikom Pesem svobodi vabi ne le v mesto kot fizični prostor, temveč tudi v njegov globlji pomen, v mesto spominov, zgodovine in skupnega truda za obnovo po najtežjih trenutkih. Eden izmed ciljev, kako ga je omenila tudi avtorica, je prav to, obiskovalce osredotočiti na moč obnove, na pomen vztrajnosti, solidarnosti po uničujočih letalskih napadih, ki niso zaznamovali le arhitekture, temveč tudi ljudi. Razstava nas hkrati popelje na prizorišče teh napadov in nam skozi zgodovinsko perspektivo razkriva razsežnosti uničenja ter trajne posledice, ki so zavedno spremenile podobe določenih delov mesta. Avtorica razstave, kustosinja Marjeta Bregar, nas svojo strokovno razlago spomni, da letalsko razdejanje ni bilo novost v zgodovini vojskovanja. Čeprav je bilo za lokalno prebivalstvo šokantno in nepredstavljivo. Prve bombe, odvržene z zraka, so leta 1849 padle na Benetke. Prvi letalski napadi z naprav težjimi od zraka, kot je Edirne, pa so padle šele, ali pa že, iz katerega konca gledamo, leta 1912. Tudi Slovenija je že v prvi svetovni vojni doživela prve letalske napade. Bombe so padale na Ljubljano, Jesenice in druga mesta. Tehnološki razvoj, kakor ga je omenil direktor Boštjančič, je skozi 20. stoletje omogočil strateško in taktično bombardiranje, ki je seglo globoko v zaledje nasprotnika. 30. leta so prinesla izjemen tehnološki napredek v nosilnosti in natančnosti, nosilnosti letal in natančnosti zadetkov, kar je povzročilo uničenja mest, kot so Guernica, Harar, Beograd, Nagasaki, Hirošima in v novejšem času Hanoj, Grozni, Idlib. V tem velja opozoriti na vprašanje mednarodnega prava v povezavi z letalskim bombardiranjem. Kljub temu, da so Haške konvencije iz leta 1899 in 1907 določile pravila vojskovanja, za letalske napade ni obstajalo jasne pravne osnove. Osnutki pravil za letalsko vojskovanje po prvi svetovni vojni niso dobile mednarodnega priznanja. Čeprav je osnutek iz Amsterdama 1938 prišel najbližje k uresničitvi oziroma uveljavitvi. Šele leta 1977 je protokol 1 k ženevskim konvencijam določil pravila glede nediskriminatornega bombardiranja civilnih ciljev, a vojni dogodki, čemur smo priča danes in v preteklih desetletjih, pogosto pripeljejo do situacij, ko uporaba letalstva povsem uniči mesta in civilne objekte. Zgolj omemba imen mest v kontekstu letalstva nas seveda lahko osupne, pa jih bom zopet ene par naštel. Herat, Halabdža, Mosul, Basra, Alep. Razstava, ki jo danes odpiramo, ni zgolj zgodovinski prikaz, je opomin na pomen humanosti, solidarnosti in odgovornosti, ki jo nosimo kot družba. Naša naloga je, da te zgodbe o trpljenju, pogumu in obnovi ohranjamo žive, ter jih prenašamo naprej. Naprej kot lekcijo in navdih za prihodnost. Iskrena zahvala kolegici Marjeti Bregar, vsem sodelujočim in institucijam, ki so svojim trudom omogočili nastanek te razstave. Naj bo ta razstava prostor refleksije, dialoga in premisleka o naši skupni zgodovini in prihodnosti.
Če se navežem na vaše besede, spoštovana direktorica Dolenjskega muzeja, ko boste imeli na mizi kakršnekoli ideje o vojni, ste vedno dobrodošli v naši hiši, se pravi direktorata, in seveda verjetno govorim tudi lahko v imenu direktorja parka, tudi v njegovi. Da pa zaključim, kljub ali pa prav zaradi vseh teh besed, ki smo jih danes slišali, vam na koncu želim prijeten ogled razstave. Hvala. Razstava je s tem odprta. Dovolite mi, da pred zaključkom slovesnosti izrečem še nekaj zahval. Najprej hvala Dolenjskemu muzeju Novo mesto, da ste za gostovanje svoje razstave izbrali Park vojaške zgodovine. Iskrena hvala tudi avtorici razstave, gospe Marjeti Bregar, in ostalim sodelavcem Dolenjskega muzeja, ki so skupaj z našo tehnično ekipo postavili razstavo. Posebna hvala Boštjanu Kurentu, ki je z naše strani koordiniral celotno izvedbo gostovanja. Najlepša hvala gospodu Ravbarju za slavnostni nagovor. Prisrčna hvala glasbenicam Orkestra Slovenske vojske, da so z odličnim nastopom obogatile tole slovesnost. Navsezadnje pa hvala tudi vsem vam, ki ste si vzeli čas, da ste se udeležili odprtja razstave. Vljudno vas vabim, da si jo ogledate v spremstvu gospe Bregar, čemur bo sledila še manjša pogostitev. Lep dan še naprej.